Gospod Šarec, kako je šlo? Ja, odlično, začel sem s kurcem, začelo se je odlično, kurc je vstal, ko sem vstopil, kar se mi je zdelo imenitno. Kurc je sicer ostal trden pri svojih stališčih, ampak ni preveč rinil vame, tako da sva s kurcem prišla do nekega zaključka, ki je bil zadovoljiv za oba. Dobro, dobro, dobro. Kako je šlo pa srečanje z Junkerjem? Ja, Junker me pa želil non-stop. Pa kva se s tem kurcem pogovarjaš, pa imaš kurca rajka mene, pa za kva me nis nič poklical, kaj si bil zvolen, pa Miro je bil boljši od tebe, pa tako naprej in tako je bilo pol ure. Pa duh me je pod mizo grabil, pa me sprašval, za kva ga nič na Instagramu ne polajkam, pa če sem na Tinderju, pa če pšu kdaj z njemu v savno, pa to, pa to je hujka ena baba. Na koncu sem rekel, da me scat, pa sem šul. Se sam meni zdi, kada še vedno išče svoj pravi jaz.